Na Trgu svobode so danes nadaljevali z božično-prazničnim dogajanjem. Predstavili so se učenci glasbene šole Jamnik, obiskovalci pa so lahko že popoldne poskusili praznične dobrote. Vzdušje je vedno dobro, sem sosed tule preko ceste, vedno uživamo. Kapljica. Ponudba hrane in pijače je kot že leta prej okusna in raznolika, ponudniki pa se z veseljem vsako leto vračajo. Mi smo se lani prvič udeležili, tako da smo letos drugič tukaj. Vzdušje je super, ampak bolj ob večernih urah, ker se program tudi začne ob 18. uri. Mi pričakujemo enak ali pa še boljši rezultat kot lani. Med obiskovalci se je tokrat sprehajal tudi Božiček s svojimi zvestimi in delovnimi škrati. Večerne ure pa nas je svojo glasbo popeljal ansambel Igor in Zlati zvoki. Obljubil trto sem ženički, da vsak večer bom le doma. Saj nisem tak, kot so drugi ptički, da sama bi me čakala. Saj on je tak, kot so drugi ptički, da sama bi ga čakala. Me moja za vrat je prijela, kozarček proč ali pa jaz. Zdaj vodo pijem, je vsa vesela in nasmejan je njen obraz. Zdaj vodo pijem, je vsa vesela in nasmejan je njen obraz. Moja je žena, srečno poročena, prvo in zadnjo besedo ima, jaz pa sem glavni. Copata sem brava, če zmeraj raje popustim. Se vsi ne pipci, u varni kleti, ne bih to zlahka prevedrim. Se vsi ne pipci, u varni kleti, ne bih to zlahka prevedrim. Pa še vsem pojem. Moja je žena, srečno poročena, prvo in zadnjo besedo ima. Jaz pa sem glavni